Kaj neki pomeni ta znakec? To je potujoča knjižnica. Če se čaj niste vedeli. To je pa šofer. Dobar dan. Dobar dan. Vi ga furate, tale avtobus? Ja. I find was. Ja, včasih je bil. A ja, zdaj pa že koliko let je že star ta avtobus? 15. 15 let, skoraj po osamosvojitveni. Ja. Pa sej nikakve bistvene razlike, ne? Kaj pa kak tak ta pravo potniški avtobus? Ne, razlika ni. Samo ker je notranja oprema je malo drugačna, ne? Aha. Pa odgovornost najbrž, ker take stvari voste, take zelo pomembne. Ja, zažišem ima malo višji, ne? Aha. Zaradi svoje. Sam gremo počas, ne? Da se nam nekamor namudi. Drugač boste pa tale čudovit star avtobus kmalo zamenjali, ne? Tako da mi zdaj smo ujeli še tega ta starega. Ja. Zdaj ga boste pa dobili direkt iz Španije ali iz kje? Ja, iz Španije so ga pripeljali v Maribor, zdaj ga pa dovida. Motor opremlja, pa tist, kar bo treba predelati. Aha. No, v redu, zdaj grem pa jaz pogledat še not. Danes smo pa kje v Želimljah. Zdaj smo v Pjavi Gorici, potem gremo pa še v Želimlje. Super. No, jaz grem pa zdaj noter. Uhu, raj za knjižne molje. Dan, dan. Glejte si tole. Kdaj ste bili nazadnje v potujoči knjižnici? Jojo. Smo bolani, ano? Si kamera nič ne ve, da ste bolani. Ima skoraj tlele snemala. A lahko vidim te kartončke, to so še te stari kartončki. Vse to ne moreš verjeti. Imamo kakšnega, kaj ni imena gor, da ne bomo. Ne. Ali bom pa tako pokrila? Ne. Da pokažem. Ja, se to ne moreš. Vse posreče, jaz sem še dva dni. Aha, a je pa vse generalno zamenjate? Mhm. Pogremo pa na računalnik. Kako boste pri računalni, boste imeli tle noter? No, to bo vse. Ne, no, vidiš, lepa, pa ljudje vse sorte pozabljajo v knjigah, recimo zavarovalno polico. Enkrat smo kune najdel note, pilce za nohte, vse je živo. Je pa jih pol vrnete ali jih pač date v kako bazo za zgubljene predmete? Nimamo neke baze za zgubljene. Tukaj je bazo za zgubljene predmete. Predalo. Zavarovalnica Maribor en iz Iga je pozabil. Joj, živjo. Živjo. Danes je nedelja in čas je že za potujočo knjižnico. A imaš naštudiran tale urnik? Ne, imam napisan ga po računalniku, tako da. Aha. Pa si velik sposojaš prek te potujoče knjižnice? Ja, no ja, zdaj dane čase bolj malo. Pa ni kako? Ni več novega več. A jaz si že vse prebrala, ok? Ja, večinoma skor. Mislim, na tej strani še na novni strani, tako že tisto že dorasel. Kakšne knjige si pa sposojaš tukaj? Dobiš tudi kaj, ne vem, za študij, za šolo? Ja, za šolo tudi neki, drugače pa naj večinoma toliko. Ljubezenske pa te scene. Za lahkotno branje. Ja. Zdaj, mene zanima, kako pa vi to zorganizirate knjige, da pač so premjero, da ne skačejo gor pa dol. Ja, tako, malo so, police so malo nagnjene, ne, pod kotom, potem pa, kad vidiš, ne, je vse tako zabasan, da kakšno pomi luknem, ven vzameš, zato, ker če ne med vožno ven letijo, ne. In enostavno, če recimo, ne vem, si ful sposojajo, naprimer tam pred počitnicami, tam pred božično-novoletnimi prazniki, ki imajo ljudje več časa, več berejo, si tudi več sposojajo. In potem kar tako zabašemo, kar z enimi knjigami, tudi če recimo ne pašajo zraven, zaradi tega, ker enostavno bi drugač med vožno bolj letele. Tako. Imamo še 3-4 toliko knjig v skladišču potujoče knjižnice in potem vedno moramo dofilati recimo knjige noter, malo gledamo tudi glede na letni čas, kaj je takrat aktualno, recimo, ne, zdaj le sigurno ne bomo imeli nič obarvanju pirhov, ker je to brez veze, ne. Pač tako, glede na popraševanje, glede na letni čas, glede na stvari, ki se dogajajo, trudimo se, da imamo čim več novih knjig, ker ljudje precej po novih sprašujejo.
Koliko časa že obiskuješ potujočo knjižnico? 14 let, mislim. 14 let, a res? In kako se spreminja skozi leta? Novi ljudje, novi obrazi. Aha, knjige najbrž tudi. Tudi, ja, seveda, če vsak let je dodela, še nove. Kako sam sistem potujoče knjižnice ostaje isti, mislim, tako? Ja, za enkrat če zdaj, pa se mislim, da se obetajo spremembe. Računalniki pa, nov avtobus. Kaj pa si si danes zbrala? Eno risanko, pol za domače branje. Nočne more. Ja, to, kar v šoli mi se najdela, pa raziskovalca, dva mumije pa dinozauri. Aha, te zanima to. A pa tudi kaj za šolsko branje tukaj tudi dobiš knjig? Velikrat. Koliko časa že obiskuješ to potujočo knjižnico? Čakaj, da se spomnim. Dve leti. Dve leti? Res? To pol, tako. Ja, ne, moraš, ne, tega te pa rodat, le. Le ne bo, čak, kar posle. Moš tega, le, da bo kontakt, veš. No, zdaj pa ključ obrne. Evo. Pržgal si potujočo knjižnico. Nobed nič ne reagira. Kaj pa je to bilo zdaj? Klima. A pa dela? Dela, dobro je. Kaj je zdaj tisto? Ste zadovoljni s svojim nadomestnim šoferjem? Ja, je dober, če dobar, treba. Dobar, sam danes je še razočaran, ko smo s starmo prišli. Smo mislili, da bomo še znovmo. Če pride sila in je potreba elektriko uporabiti, se potujoča knjižnica znajde takole. Akumulatorji. Grebje na dela in se ga nasplača zdaj popravljati, ne, če bomo res zelo itak brez veze, ja, čez par dni ja. Bo že nov. Super. Kje pa pod Lipoglav? Pod Lipoglav je pa tudi iz zadvora. Zadvora mal naprej, no. Aha. Tam gostilna Micka. Takole se človek kar nauči ene geografije z potujočo knjižnico. Ja, to je vse okrog Ljubljane. Kako ste pa kaj povezani z ostalimi potujočimi knjižnicami? Dobar. Recimo Podgori pri Slovengradcu je nima. Ja, Koroška regija je ena izmed tistih sivih list, ki ni potujoče knjižnice. Ne? Sicer pa se mi zdi, da je Slovenija še kar dobro pokrita. Ne? Recimo Maribor na svojo, Ptuj, Novo mesto, Nova Gorica, Koper. Skratka, po celi Sloveniji jih je 12. Mi smo ena izmed njih. Vsaka pokriva pač določeno regijo in sodelujemo pa zelo dobro, zato ker obstaja znotraj zveze bibliotekarskih društev sekcija za potujoče knjižnice, kjer se družimo. Vsako leto hodimo, na dve leti se družimo na strokovnih srečanjih, potem imamo pa na dve leti pa strokovne ekskurzije. Dan. Dobar dan.